Nahajamo se na kmetiji Mevlic v Bakovcih, ukvarjamo se z poljedelsko in živinorejsko proizvodnjo. Digitalizacija v zadnjem času je izjemno pomembna tudi pri proizvodnji poljščin. Se pravi, digitalizacija kot pametno gnojenje, potem precizno škropljenje in tako naprej. Gnojimo pametno in to točno tam in točno za tistim gnojilom, ki ga rabimo. To je zelo pozitivno potem, da naredimo, se pravi, privarčujemo pri gnojilih in kar še pa najbolj pomembno je, da smo prijazni do okolja. Vsekakor tale EIP projekt, v katerem sodelujemo, je zelo koristen, saj nas sodeluje več kmetij in pa seveda tudi zraven sodeluje seveda Kmetijsko-gozdarska zbornica in pa tudi se pravi firma Termodron, kar je zelo koristno, saj potem vsi skupaj nekako tvorimo celoto in dejansko dobimo bistveno boljše rezultate, kot pa če bi sodeloval nek posameznik. Ja, vsekakor pri vsem projektu je zelo pomembno, se pravi, tekoče usklajevanje in pa tudi tekoče sestanke, da vidimo, kaj bomo naredili, da naredimo pravi plan dela in potem izvedbo in pa po izvedbi pa seveda tudi naredimo analizo in na koncu seveda, kar je najpomembnejše, vidimo, kako je to tudi vplivalo na pridelek in pa dejansko prihranek gnojil oziroma fitofarmacevtskih sredstev. Se pravi, tale projekt ima multifunkcionalne, se pravi, pristope in potem tudi učinke, tako kot sem že prej povedal, kar je ene od najpomembnejših je seveda to, da varujemo okolje in je seveda se pokaže prihranek na mineralnih gnojilih. Kmetija Šiftar se ukvarja s poljedelstvom in storitve kmetijsko mehanizacijo. V glavnem imamo okoli 55 hektarjev zemlje, obdelovalne, nekaj malo gozda. Ja, digitalizacija tu se prešpara, glede tega, kar je umetno precej drago zdaj, bi se dalo prešparati precej glede umetnih gnojil in tega, ki ne trošiš, ne glede ta, koliko rastline potrebujejo dušika in NPK-ja. 30% smo pa, mislim, prešparali umetnega gnojila, rezultat beljakovin pa pridelka je pa bil sorazmerno enak. Glede, koliko smo gnojili manj, pa kje smo gnojili več. Ja, sodelovanje glede tega projekta, digitalizacije, mi je zelo všeč, ker mi vse razložili, pokazali, ni preveč komplicirano. Kar prijetno je delati s temi stvarmi in ljudmi.